Živjet, le bi vam rad pokazal, kaj se je dogajalo 29. oktobra ob pol polnoči zvečer do 30. oktobra do pol enih zjutraj. Tole je zdaj pol polnoči. 15 do polnoči, ob polnoči se pokaže ena velika trobenta. To so znaki, da je se z radarskim orožjem spravljali fronto čez Slovenijo. Tukaj le na avtomesti Tržič. V tem času so bile vojaške vaje od juga do severa Evrope. Potem gremo pa gledat naprej. 15 čez polnoči, pol enih, 15 do enih in ob enih se je radar ugasnil. 15 čez eno, pol dveh. 15 do dveh ob dveh. Tukaj le zrane časovnica. Ob 11, 15 čez 11, pol polnoči, 15 do polnoči. Ob polnoči trobenta. 15 čez polnoči trobenta. A vidite to trobento? Pol enih. A vidite to trobento? Zdaj se premikam od pol polnoči do pol enih. A vidite, NATO vojska je odgovorna za delanje vojaškega vremena na Slovenijo in celo Evropo. Tole je na strani Meteo, upam, da bo pozumiral. Meteo CL pika Franc.